Za konec še na viteške poljane. Našo prestolnico je obiskal eden največjih mojstrov srednjeveškega mečevanja, Kanačan David Cvet, in tudi nam zaupal nekaj zvijač te skoraj pozabljene veščine. Cvet, ki se sicer ponaša s slovenskimi koreninami, prihaja iz Kanade. Svoje znanje o veščinah srednjeveških vitezov pa deli z učenci po vsem svetu. Kot pravi, je njegov prvi namen ljudi naučiti, da Evropa v borilnih veščinah v ničemer ne zaostaja za daljnim vzhodom. Is a Western martial arts system and it's a complete system and people soon will learn about them. Veščina, kot jo je v 15. stoletju razvil italijanski mojster Fiore de Liberi, je tudi čisto uporabna v samoobrambi, kar sem lahko izkusil na lastni koži. And I use Fiore to disarm the person that had a handgun and a rifle. It works, it's very applicable to 21st century situations. Delavnico je organiziral Narodni muzej, saj je zanimiva tudi iz zgodovinskega stališča. Tudi srednji vek prikaže povsem drugačen, kot smo si ga predstavljali iz filmov in knjig. Naučil sem se najprej to, da nismo bili 600 let nazaj neki barbari, ki smo se oblekli v jeklo in se udrihali do onemoglosti, ampak je šlo dejansko za eno veščino, ki je na meji virtuoznosti. Življenje srednjega veka je mogoče na tak način, da se mu približamo s študijem virov tistega časa. Hkrati nam pa to pomaga, da predmete, ki jih imamo v muzeju spravljene, vidimo še na drugačen način. Meč pospravljen v vitrini je le kos železa, pravijo poznavalci. Pravi pomen mu da šele mečevalec. Edi, zgleda nevarno, ne? Očitno za našega junaka.